Se vam kdaj zgodi, da nimate ideje, kaj bi podarili za rojstni dan, praznik ali kar sami doma vzgojili rastlino, ki vam bo popestrila okensko polico? Pred nami je komplet za črnim lončkom, v katerega boste lahko posadili ekološko sončnico. Najprej namočite kokosovo zemljo, jo dajte v črn lonček, posadite semena in prekrijte za zemljo. Na koncu še malo zalijte, da bo zemlja ves čas vlažna. Postavite lonček na toplo sončno stran. Že čez nekaj dni boste opazili prvo kalitev sončnice.